Danes bomo brali Atlas zgodovine. Čudovito slikanico, ki nam predstavi 15 različnih zgodovinskih kultur. V njej izvemo, kako so ljudje nekoč jedli, kaj so jedli, kako so se oblačili, igrali in prepirali. Ja, tudi v starih časih so se prepirali, ne boste verjeli. Knjigo sta brala Rok in David. Živjo, David, veš, kaj se mi je pa meni v knjigi zdelo najbolj zanimivo, in sicer, kako se je medicina spreminjala skozi čas. V prejšnjih stoletjih so imeli kar nekaj čudnih načinov za zdravljenje, kateri so se pa tebi zdeli tisti najbolj zanimivi? To je res, medicina je bila res zanimiva. Recimo v starih časih so ti, da bi se znebili od večne krvi, na kožo položili pijavke, ki so ti izsesali kri. Ali pa, ko so ti za lajšanje bolečin med operacijo na koži dali lubje. Včasih sem prav hvaležen, da imamo moderno zdravstvo, no zdravnike pa so potrebovali tudi v antičnem Rimu, sploh gladiatorji, ki se jim pogosto ni godilo nič dobrega, njihove bitke pa so bile precej krute. To je res. Bitke v arenah proti slonom, tigrom, levom, drug proti drugemu ali proti vojščakom so bile res krute. To je bil v tistih časih običaj. Ti bitke so trajale tudi do 100 dni na leto. In vse to, da bi se gledalci zabavali. Meni se zdi toliko smrti, da res ne vredno kakršnekoli zabave. Ja, to se pa strinjam, David. Vidim, da te je knjiga res kar precej potegnila. Z nami pa je tudi njen avtor Čago de Moraes. Hello! In the book we can read about 15 different cultures, but how did you decide what stories will be part of the book? Choosing which cultures we'd show in the book was really difficult. We knew we wanted to talk about the history of humanity from the beginning of civilization to now, but we also knew we didn't have enough space. So we chose a mixture of cultures over that period of time, and we wanted to have some that were better known and some that were less well known. And the ones that were less well known to me were the most exciting ones to research and to write and to draw. Najlepša hvala, Čago, in seveda ti želimo še veliko uspešnega ustvarjanja v prihodnje. David, za konec te še vprašam, če bi si moral izbrati katerokoli obdobje in katerikoli kraj, kam bi se odpravil? Če bi moral res izbirati, bi izbral staro Etiopijo, odkudar naj bi izvirali ljudje. Zanimivo pa bi bilo biti tudi grški olimpijec na grških olimpijskih igrah, ampak meni je zdaj v Sloveniji še najbolj všeč in tega ne bi zamenjal za katerokoli obdobje ali kraj v zgodovini. Ja, res je, nič nam ne fali, lahko rečemo tukaj le v tej prelepi deželi. No, Juš, tebe si pa predstavljam nekje v antični Grčiji, ker si tak modrec in vedno veš vse odgovore na naše vprašanja. Ja, pravi imaš, Rok, stari Grki so bili res cari. No, edina njihova napaka je bila ta, da so izumili budilko, čisto zares. Ampak več o tem, daj drugič, gremo raje k vprašanju. David in Rok sta se pogovarjala o različnih civilizacijah v naši zgodovini. Kaj smo izvedeli v knjigi Atlas zgodovine? A. Gladiatorji so se borili proti velikim živalim. B. V knjigi so predstavljene samo bolj znane kulture. C. Stara in moderna medicina sta si zelo podobni. Ali D. Ljudje izvirajo iz stare Mezopotamije. Hitro ste odgovorili A, gladiatorji so se borili proti velikim živalim. Ja, David si je zapomnil, da so se gladiatorji v zelo krutih bitkah v arenah borili drug proti drugemu, proti vojščakom, proti slonom, tigrom ali levom. Pravilen je torej odgovor A, osnovna šola Hodinja, vam gre 5 točk, osnovna šola Simona Jenka Smlednik pa 10. Seveda skupaj z Brihtolinom. Čestitke.